Četrta tekma vijoličnih in prvi poraz. Arsenal iz Kijeva je bil v Ljudskem vrtu boljši s 3-0. Tako je, danes smo bili pričani zelo dobri tekmi, v kateri je nasprotnik res pokazal, da je odlična ekipa. Od samega začetka so se postavili zelo čvrsto. Imeli so na današnji tekmi enostavno eno brzino več. Čeprav smo mi začeli tekmo zelo dobro in do rezultata 1-0 smo bili boljši nasprotnik, imeli tudi svoje priložnosti, poškodba jih Brahimija je vse skupaj potem malo porušila, to je popolnoma jasno. Nasprotnik je tu dobil samozaupanje po drugem zadetku, ki je bil res fantastičen, so pa potem oni bili res boljši nasprotnik in naši fanti so se trudili, želeli, vendar enostavno nismo uspeli prebiti te njihove izredno disciplinarne igre. Pred začetkom srečanja, ki si ga je ogledalo 1000 gledalcev, majhna slovesnost. Selekcija Maribora U12 na čelu s trenerjem Zvonkom Breberjem je prejela pokal za osvojeno državno prvenstvo. Začetek tekme so zaznamovali Mariborčani, ki pa niso bili uspešni. Priložnosti niso izkoristili Cvijanović, Ibrahimi in Rajčević. Kdor ga ne da, ga dobi. Kliše, ki se je tokrat potrdil. Na nesrečo domačih. Posredovanje Rajčeviča v 18. minuti ni bilo uspešno, Bogdanov je premagal Pridigarja. Kmalo zatem je moral iz igre novinec pri Mariboru, Agim Ibrahimi. Prve informacije pravijo, da gre za poškodbo gležnja. Namesto Ibrahimija je prišel na igrišče Da Silva. Ukrajinci so v prvem polčasu zadeli še enkrat. 31. minuti se je ponovno med strelce vpisal Bogdanov z evrogolom iz 20 metrov. Pridigar je bil brez možnosti. Na začetku drugega polčasa je debi dočakal novinec v dresu Maribora. Brazilec Argus, Suarez, Bordignon. Estou muito feliz. Primeira vez que eu venho para a Eslovênia, campeonato que espero ser muito feliz aqui. Esses 3 anos que eu passei aqui, espero que sejam os melhores possíveis. Espero conquistar tudo que eu posso aqui no, com esse time aqui, que já me receberam de braços abertos. Espero poder dar o meu melhor. Ele pravi, da se zelo dobro počuti v Maribor, oziroma Sloveniji, v kateri je prvič. Tukaj želi dosti osvojiti. Ekipa ga je sprejela z odprtimi rokami in upa, da bo dal vse naj od sebe. V drugem polčasu malo dogajanja na zelenici Ljudskega vrta. Do 84. minute, ko so gostje iz protinapada zadeli še tretjič. Topič je stekel proti žogi, vendar je bil Kovpak hitrejši. Mariborski nogometaši v ponedeljek odhajajo na mini priprave v Moravske Toplice, v torek jih čaka naslednja tekma. V Martijancih bo nasprotnik madžarski Sivofog.